Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moj dragi, kako kaj danes uživate svoje življenje na polno? Ste to, kdo ste v resnici? Danes je vaš dan, da zasijete v vsem svojem sijaju, v vsej svoji lepoti, da izrazite to ljubezen, ki jo imate v sebi, tudi navzven. Danes pa seveda beremo skupaj knjigo Tečaj čudežev. Danes pa je naša 147. lekcija. Moj um vsebuje samo to, kar mislim z Bogom. Ne bom cenil tega, kar nima nobene vrednosti. Naj zaznam odpuščanje kot to, kar je. 147. lekcija. Moj um vsebuje samo to, kar mislim z Bogom. Tako! To je bila lekcija za danes. Želim vam čudovit dan. Sledite svojemu srcu, sledite svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell. In delajte več tega, kar vas res veseli. Čudovit dan, adijo, čau.